Hola, Bóg vás blagoslovo. Ptiči imajo veselico. Danes je 20. svečan leta Gospodovega 2019. Tlele vam bom pokazal en trikoten zmazek od avionov, če lahko vidite. Glede na to, da je sonce zraven. Se vidi? Vidi se. Dva dni že špricajo in sinega modrega neba ni več. Naravnih oblakov pa prav tako ne. Ampak ptiči imajo pa veselico. Mi pa tudi. Se vidimo, ko se srečamo.